Železnica so ljudje je med drugim v pozdravnem nagovoru povedal predsednik Društva za ohranjanje kulturne dediščine Prleški železničar, magister Franc Zemljič. Zbrani v Beli dvorani grajske pristave pa so v nadaljevanju prisluhnili še soustanovitelju društva, magistru Dejanu Jurkoviču iz Direkcije za železniško infrastrukturo Republike Slovenije. Železniška proga Pragersko vodo še dolga 109 km. Naj pa povem, da med Pragerskim in Ormožem je dolga 40 km in na tem odseku imamo samo 7 krivin. In te krivine so na območju železniške postaje na Ptuju in pa tukaj med Veliko Nedeljo oziroma Mihovci in Ormož. Tako da imamo med Ptujem in Pragerskim ter Ptujem in Veliko Nedeljo dve najdaljši premi v Sloveniji, se pravi dva najdaljša ravna železniška odseka, kjer lahko vlake po tej modernizaciji razvijajo hitrost do 160 km oziroma 160 km. Sama rekonstrukcija je potekala v skladu s pričakovanimi terminskimi plani in smo tudi uspešno zaključili. Sam sem počaščen, da sem bil del te zgodbe. Na tem projektu smo številčno ekipo delovali oziroma delali 10 let, zadnjih intenzivno. Neke priprave so se že začele izvajati tudi prej. Še veliko večje zadovoljstvo mi je, da sem tudi član in ustanovitveni član Prleškega društva, se pravi Prleški železničar, ki nekako skrbi za ohranjanje te naše kulturne dediščine in da nekako to, kar se je v preteklosti uporabljalo in smo jo tudi s to modernizacijo marsikatero napravo izgradili in bi šla po neki normalni naravni poti, lahko za staro železo oziroma kako predalavo, smo marsikateri segment v društvu prijeli in tudi ohranjamo. Prav tako sem na nek način počaščen, da sem domačin z tega okolja in da sem bil del te zgodbe. Kot pravi Jurkovič, ob modernizaciji proge ne gre pozabiti na zgodovino železnice in vse, kar je v naše kraje prinesla skozi čas. V nadaljevanju je sledila predstavitev zbornika, ki so ga izdali ob priložnosti simpozija. Prispevke je predstavila Manica Hartman iz Pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož. Zbornik prinaša vrsto zanimivih prispevkov sledečih avtorjev. Inženirja Karla Rustje, ki je pripravil kar 8 prispevkov o zgodovini gradnje železnice in razvoju železničarske tehnike. Magistrice Jasmine Sedmak iz Štrigove, ki je opisala čas prve proge iz Slovenije do Čakovca. Katja Zupančič, direktorice zgodovinskega arhiva Ptuj, ki pa je opisala še začetke železniške proge od Ptuja do Čakovca. Magister Dejan Jurkovič in Mitja Kosec sta pripravila opis rekonstrukcije in modernizacije proge Pragersko-Hodoš, ki je bila zaključena letos. Dr. Josip Orbanič, docent na fakulteti za logistiko, je opisal elektrovleko in se spraševal, kako naprej. Vlogo železnice oziroma zaposlenih na ormoški železniški postaji v času osamosvojitvene vojne pa je opisal polkovnik Miran Fišer. S prispevkom o železničarskih uniformah pa je zbornik dopolnil še profesor Mladen Bogič, ravnatelj Muzeja slovenskih železnic. Še preden so potem zbrani na simpoziju z vlakom odpotovali na ogled muzeja na stanici v Ostruševcih, pa je nekaj ključnih informacij o modernizaciji proge Pragersko-Hodoš predstavil Mitja Kosec. Kot je že bilo povedano, začetki segajo z gradnjo najprej madžarske proge, potem z nadgradnjo proge od Murske Sobote do Hodoš. Vi pa se nekako v tem članku, ki sem napisala, sem se delno omejila na projekte, ki so se izvajali od leta 2006 naprej, ko so ti projekti bili sofinancirani tudi iz evropskih sredstev, najprej iz sredstev FARE, potem pa iz kohezijskega sklada. Podlaga za izvajanje teh projektov nam je bil državni prostorski načrt, ki je bil sprejet julija 2009. Aktivnosti pri nadgradnji proge so se najprej pričele z projekti
posodobitve signalno-varnostnih naprav, potem s projektom A, ki je obsegal nadgradnjo postaj Kidričevo, Ptuj, Ormož, del in pa potem tudi gradnje dveh izogibališč v Cirkovcih in pa v Cvetkovcih. Ta cikel, kohezijski cikel, pa se nekako začel leta 2009, najprej s projektom nadgradnje proge Pragersko-Murska Sobota, prva etapa, tema je sledila potem še druga etapa, v okviru nadgradnje proge je bila izvedena nadgradnja šestih odsekov na poteku proge Pragersko-Murska Sobota v skupni dolžini 58,6 km. Kot zanimivost teh del je morda to, da so se vsa dela izvajala v vikend zaporah, kjer so dela potekala v 70-urnih zaporah. Nadgradnja proge, proga se je v bistvu zaprla v soboto v 2 zjutraj in se je izvedlo 500 metrov nadgradnje proge, potem pa se je v ponedeljek zvečer ponovno spustil promet in te vikend zapore so se izsledile vsak teden za prstjo, vsega skupaj je bilo nekaj več kot 130 vikend zapor. Nadgradnje je na to sledila rekonstrukcija proge, ki je zajemala rekonstrukcijo postaje Ptuj, se pravi dokončanje rekonstrukcije na Ptuju, kjer so bili predvsem izvedeni tiri in pa, in pa odsek za postajo Ptuj, potem rekonstrukcija proge pred Ormožem, rekonstrukcija postaje v Venkovci in odseka za postaje Venkovci, ter rekonstrukcija na postaji Ljutomer in pa drugi sklop rekonstrukcije, ki je zajemala rekonstrukcijo v Pavlovcih, to je bil eden največjih gradbenih posegov, kjer se je proga premikala iz svoje osi in pa rekonstrukcijo postaje Murska Sobota. Izvedenih je bilo tudi precej protihrupnih ograj, 13,5 km protihrupnih ograj je zgrajenih na poteku od Pragerskega do Hodoša. 166 objektov je bilo varovanih s pasivnim ščitenjem, to je zamenjavo oken, tako da v okviru tega projekta se je posvetilo veliko pozornost tudi zmanjšanju vplivov železnice na ljudi, ki ob progi živijo. In pa modernizacija nivojskih prehodov, ki je v okviru katere je bilo ukinjenih 32 nivojskih prehodov, zavarovanih 27 nivojskih prehodov ter izgrajenih 9 izvennivojskih prehodov, se pravi pod vozov ali nad vozov. V okviru tega projekta pa je zaradi ukinitve nivojskih prehodov bilo zgrajenih tudi 45 km povezovalnih cest. Kot zaključek projekta je bila elektrifikacija proge, ki se je pričela izvajati v letu 2014 in je bila zaključena v letu 2016 in s tem je celotna investicija tega cikla, ki je bila sofinancirana iz kohezijskih sredstev z 230 milijoni evri, zaključena v letošnjem letu in kot je že Dejan pojasnil, bo tudi uradno naslednji teden predana v uporabo in s tem tudi izvedeno zadnjo dejanje na progi. Na stari železniški postaji v Slušovcih so si zbrani ogledali muzej na stanici ter priložnostno razstavo, ki sta jo pripravila Štefan Hozjan in skrbnik muzeja Janko Korpar. Vrhunec dogodka pa je bila izdaja spominske razglednice. Vsi udeleženci so jo prejeli brezplačno in jo pisali svojim prijateljem, znancem in sorodnikom. Poštar v starinski poštarski obleki pa jih je žigosal in odnesel na pošto.